V resnici pa cesta je ravno tako prostor, življenjski prostor, kjer smo soodvisni drug od drugega. In biti sposoben videti drugega človeka je najprej pomembno v življenju, da bi bil to sposoben tudi v prometu. In vendar je tudi v prometu, v te tekmi s časom, odrinemo vse ljudje vedo, da so še drugi. Imajo pa zaupanje, da se njim nesreča ne bo zgodila. Imajo zaupanje, da oni bodo zmogli obvladati situacijo. Spravi, lahko celo prekomerno ocenjujejo, vrednotijo svoje sposobnosti, svoje zmožnosti in zanemarijo realno situacijo. Predvsem pa pozabijo, ali pa pozabimo, da vsi skupaj, da z upoštevanjem drugega in uravnavanjem drugega sebe v kontekstu situacije z drugimi ljudmi, bi lahko pomembno doprinesli tudi boljši pretočnosti v prometu, pa boljši kulturi v prometu. Vse to bi pomenilo tudi več varnosti. Se pravi, lahko bi hitreje napredovali do cilja, če pa pride do te situacije, ki jo ne moramo spremeniti, lahko pa zagotovo spreminjamo sami sebe in sprejemamo odločitve, ki bodo v prvi vrsti za nas, zate in za vse skupaj bolj varne. Ena takih odločitev je, če smo pri jutranji špici, že kdaj se odpravimo od doma, ali imamo dovolj rezervnega časa, ali upoštevamo, da se pomikamo v času, ko je veliko dnevne migracije, ali to načrtujemo v svojo pot do cilja ali ne. In če tudi vse to načrtujemo, tako kot si rekel, pridejo dnevi, pridejo trenutki, deli poti, ko ne moremo napredovati hitreje. Za vsako ceno, za ceno življenja,